Lanciati in zone pubblici, smadovau ka kuharskega šova MasterChef. Petrol. Našli smo najboljšo znanstveno rešitev za peljenje zub. Colgate Max White Ultra. Po nasprotju z običajnimi zobnimi pastami, z edinstveno formulo še globlje pobeli zobe v 3 dneh. Vaš nasmeh bo vedno popoln. S Colgate Max White Ultra. Novi GLA Mercedes-Benz. Z njimi vsak premik suveren. Varnosti linije brez kompromisov.